Živjo, a veš tist, ko si zadaš eno veliko stvar, naprimer, da boš napisal diplomo ali pa šel na eno dolgo potovanje ali pa zamenil službo ali pa odprl SP ali pa pretekl maraton, potem se pa ozreš nazaj na zadnji mesec, na zadnje leto pa ugotoviš, da nisi naredil niti enega koraka v to smer. Čeprav si vedno vedla, kaj je za narediti, kaj bi se dal narediti, kaj bi bilo smiselno narediti, ampak se kar ni zgodil. No, meni se to dostkrat zgodi, sem pa vmes najdel ene par trikov, nasvetov, ki bi jih rad danes s teboj podelil. Težava je ponavadi v tem, da so taki veliki cilji običajno povezani tudi z velikimi pričakovanji do sebe. Tako se znajdemo pred enim takim prepadom. Na eni strani sem tisti idealen jaz, ko bom ta cilj dosegel, na drugi strani sem pa realen, sedanji jaz, ki pač je tak, kakršin je, ni najboljši. In most med tema dvema robovoma prepada je zelo težko narediti. Cilj je nasplošno pot, kot en vektor, po matematično, iz stanja A v stanje B. Iz stanja, ko nismo najbolj zadovoljni s seboj, v stanje, kjer bomo bolj zadovoljni s seboj. In ta nismo najbolj zadovoljni s seboj je pri velikih ciljih problem, ker se potem v bistvu ne počutimo dovolj močne, da bi ta cilj sploh dosegali. Počutimo se, da je vmes med stanjem A pa med stanjem B kot ena velikanska skala. In tudi, če začnem to skalo malo praskati, na nek način še nisem nič pametnega naredil, ker spraskati bi bilo treba celo, da bi lahko šel po poti naprej. In tukaj je zdaj teh pet nasvetov, ki delujejo pri meni. Prvi nasvet. Ta velik cilj, to veliko skalo, lahko do neke mere neutraliziraš, če jo postaviš v kontekst drugih podobnih ciljev, ki si jih že dosegel ali pa dosegla. Recimo, da si zapišeš seznam 10 stvari, ki si jih že naredila na redu v preteklosti, pa tudi ni bilo čist samoumevno, da jih boš. Recimo, da kupiš novo stanovanje, ali pa da imaš lepo vzgojene otroke, ali pa da dobiš super moža, ženo ali kukorkoli. In si zapišeš 10 takih stvari, od tega jih je 8, 9, 7 takih, ki si res ponosna, ponosen nase in si jih že so že narejeni. Medtem ko ostanek 1, 2, 3, pa daš noter tiste, ki še niso. Ta trik se sliši zelo neumen po svoje, jaz sem bil tudi presenečen, ampak deluje. Drugi trik temelji na predpostavki, da se vsaka pot začne s prvim korakom, pa naj bo še tako dolga. Torej, svojo pot je treba razstaviti na manjše korake. In sicer recimo, da želiš preteči maraton, ampak predtem moraš narediti manjši korak, preteči 5 km. Predtem moraš seveda sploh se prvič odpraviti teči in tako naprej. In te korake moraš zmanjševati tok časa, da ti ne bo to zgledala prevelika skala oziroma prevelika ovira na tvoji poti, tok časa, da bo stvar zgledala obvladljiva. Torej, najboljši to narediš tako, da si postaviš ovire. No, ne morem preteči maratona, zato ker nisem še v taki kondiciji. Ok, nisem v taki kondiciji. Torej, dobiti kondicijo. Kako dobiti kondicijo? Ne? Preteči 5 km. Ok, ampak tudi preteči 5 km ne morem, ker sploh ne vem kako, ker nimam pravih superk. Ok, še zmanjšam korak. Grem kupiti prave superge. Ok, ampak jaz sploh ne vem, kakšne so prave superge. Ne? Ok, dajva še zmanjšati korak. Dajmo pogledati na YouTube-u ene par videov, kakšne superge zbrati za začetnike, pa za mojo pripravljenost, pa za mojo težo, pa za moj način teka, recimo. Ne? No in to, da pa pogledaš 3 videa na YouTube-u, bi pa že lahko bil obvladljiv korak. Torej, zmanjšati ta veliki cilj na manjšega obvladljivega, tok časa, dokler ti ta cilj ni res, to bi pa šlo, tukaj bi pa še jaz znal in potem v bistvu tist ga narediš in s tem dobiš nek zagon. Tretji trik sem poimenoval raziskovanje. In sicer, naprimer, sam preden sem pretekel maraton, sem kar veliko raziskoval, a to sploh jaz lahko naredim, pa par ljudi pogledal, ki so že to naredili, jih povprašal, prebral kar nekaj člankov o tem, se posvetoval z določenimi prijatelji in tako naprej. Ali pa, kadar me je življenje klicalo na neko daljše potovanje, sem tudi mogoče šel na potopis o tem potovanju in
se potem pogovarjal z ljudmi, ki so tam že bili in podobno. Torej, raziskovanje je seveda odlična stvar, da postaneš bolj domač v tem velikem cilju, v tej veliki skali. In opazil sem, da je možno, da se ti zgodita tekom tega raziskovanja dva trenda. Ali te stvar še bolj zagrab, ali pa se ti v bistvu ohladi. In tiste stvari, ki te tekom raziskovanja še bolj zagrabijo, ki ti ogen začne v njih še bolj goreti, da bi pa to res naredil, tak je bil pri meni maraton, ne, na začetku sploh nisem verjel, da bi šlo, potem pa bolj, ko sem raziskoval, bolj je v meni to gorelo, da to bi naredil, ne, takrat potem se lotaš, če se ti pa ohladi, imaš pa tudi eno dobro stvar, namreč ugotoviš, da so bila ta pričakovanja res neprimerna ali pa prevelika zate in se ti je pač stvar ohladila. Četrtemu triku bi rekel metoda krožek. In sicer, ko si že enkrat ali pa dvakrat eno mini stvar naredil, en delček te skale, ki se ti je postavila na pot od krušu, cele pa še zdaleč ne, takrat je smiselno, da si to postaviš na urnik, recimo v četrtkih ob 6 zvečer za 1 uro, kot da bi hodil na nek krožek. In tist četrtek ob 6 zvečer vedno delaš na tem cilju, delaš majhne, udobne korake, v katerih se še vedno dobro počutiš, ampak imaš dober občutek na koncu, da si to skalo začel krušati počas, dan za dnem in da imaš nek urnik in tudi sam do sebe si potem nekak, v odnosu do sebe si nekak zadovoljen, kaj ti veš, da zdaj le ne, ampak čez 3 dni me pa spet čaka 1 urca preživljanja s to mojo skalo oziroma s tem mojim velikim ciljem. Peti trik pa bi poimenoval sprejemanje padcev. Namreč, zame se je kar dost spremenil, ko sem slišal od ene kolegice, da otrok 1000krat pade, preden se nauči hoditi. Da v bistvu padci so pot v hojo, da so padci tisto, kar nam bo pomagalo enkrat shoditi oziroma narediti ta veliki cilj in da brez padcev pač ne bi šlo. Od takrat naprej so mi padci na nek način prijatelji in ne sovražniki. Opažam, da mnogo ljudi je takih, ko enkrat padejo, ta cilj opustijo, ker pač itak ni šlo. Ampak potrebno je znova in znova poskušati, kaj ti 100-tič, 10-tič ali pa 1000-tič ti bo pa uspelo. In padec je zame nekaj, kar to se sliši že zelo zlajnano, ampak kar je treba vzeti kot svoje, posvojiti kot neko izkušnjo in si reči, wow, v tej igrci sem zdaj dobil nekaj dodatnih točk in sem za naslednjič bolj pripravljen. Recimo tipičen je tak, ko v naši organizaciji na Socialni akademiji ne dobimo kakšnega razpisa, smo pač dosegali premalo točk, uložiš še en teden ali pa 2 dela za brez veze, potem pa ugotoviš, ja, nič, a se sploh še splača in vedno znova se na nek način moraš prijavljati in vedno znova tudi padati in da vsak tak padec reflektiraš, kaj si zdaj od njega dobil, kaj si izvedel in kako te je ta padec v resnici okrepil in si pol zadovoljen s seboj, ok, nisem dosegel tega končnega cilja, ampak sem pa dobil ene druge darove, ki so mi pomagali. To je bilo teh mojih 5 nasvetov. Zanima me, kjeri delujejo za vas. Vesel bom vašega odziva. Še seveda bom pa vesel tudi, če boste rekli, ej, Matej, sprobil sem ta tretga, pa mi ni deloval ali pa mi je. Tako da oboje in vaši triki za dosegati velike cilje in odziv na telih mojih 5 pri meni delujejo. Vprašanje je pa, ali delujejo tudi pri vas. Srečno in se vidimo.